kakšen je cilj današnjega dogodka? Gre zgolj za povečanje prodaje aparatov ali je v bistvu vmes tudi izobraževanje mladih fotografov? Cilj je pravzaprav povabiti potrošnike, kupce, uporabnike naših aparatov, ki jih ne vidimo pogost, za kjere redko delamo takšne evente, in jim ponuditi neko vsebino, da se spoznajo z aparati, s tehnologijami in da vidijo, kaj se z njimi da početi, kako to delajo profesionalci in mogoče kakšnega od teh znam potem uporabijo sami pri uporabi mogoče slabših, manj profesionalnih aparatov ali pa nastopijo in prestopijo višji razred, pa recimo sami začnejo še razmišljati o dodatnih objektivih, boljših fotoaparatih, novih motivih, novih kadrih, tako naprej. Ne? To je en del, drug del pa je potem obdelava te fotografije z Photoshopom, se pravi, da bi še ta segment nekak. In tretji del je pa, da bi radi predstavili video, ker mislimo, da je Canon močen v temu novemu segmentu uporabe, to je pač ta DSLR video, kjer je pravzaprav cel boom od tega, da se epizode Dr. House posnelo celoti z Mark II EOS 5D aparatom. To recimo slovenska televizija, ki uporablja za izdelavo nekih džinglov, z nekih napovednikov. Kako dobro se pa prodajajo ti aparati višjega cenovnega razreda v teh časih? Jasno je tukaj čutiti nekak to recesijo na prodaji aparatov. Ta višji segment, najvišji segment je mogoče najbolj stabilen segment. Tukaj je ta osip najmanjši, ker ni nekak sezonski, nekak cikličen, nekak vezan na najavo novih produktov, na lansiranje novih tehnologij. Ne. Se popas na teh polprofesionalnih, pa potem v nižjih rangih, kjer se pa ljudje odloča, ker recimo zaradi recesije je mogoče aparat ena investicija, ki lahko počaka še en let ali pa let pa pol dve. Tako da, če bi ocenil v nekih procentih, kaj pa vem, 10% upad prodaje, bi že lahko rekel, da je bilo zaznati. Ampak se že vzdiguje nazaj, bom rekel, da je tist najhujši dno smo mogoče že dal čez in se nekako prodaja že popravila in se dviguje na stare nivoje prodaje. Ali menite, da ti stari mački, vrhunski fotografi radi delijo svoje znanje z mlajšimi kolegi? Kukar kjer je. Mogoče je to ena karakterna lastnost določenih ljudi, da če nekaj obladaš, če si v nečem dober, to rad deliš, ker imaš občutek, da si nekomu dal dober, kompetenten nasvet. Ne. Jasno si pa tudi vzgajaš konkurenco na nek način. Mislim, da je to problem, ki profesionalne fotografe v zadnjem času zelo bremeni zaradi tega, ker obstaja cel kup internetnih orodij od Flickr in tako naprej, ki ceno fotografij zmanjšujejo in dobi za relativno nizko ceno relativno dobro sliko. Ne. Spet ne dobiš tiste vrhunske, ampak kdo pa danes v resnici res rab vrhunsko sliko. Ne. Gre za te internetne portale. Danes se spreminja ves ta svet, hitrost objav, kvaliteta objav, večina jih gledaš na telefonu, računalniku, iPadu, se pravi, ni več tako pomemben mogoče ta kvaliteta. In na ta način se pa mačkam bojijo te profesionalci deliti vse svoje znanje, ker obstaja zelo malo tistih barijer, da se še ločijo ali pa da se še nekako borijo pa dosegajo boljšo ceno od navadnih amaterjev, bom rekel. Ne. Tako da naš ambasador Aleš Bravničar, bom rekel, ena izjema v tem. Ne. Mislim, da kar deli to neko svoje znanje, ne. Jasno, verjetno ne vse, ne. Hkrati se pa zaveda, da ima on od zadnje tudi pač neko ime, neke izkušnje, ki tudi ga ne more kar jutri izenačiti z publiko, ki je pač predava. Ne. Sharing je power v tem času. Mislim, da je treba deliti, da je treba spodbujati in mislim, da upam, da bo kdo danes večer poslikal svoje dekle golo in potem proživel noč nepozabnega seksa. Upam, da se bo kdo tudi kaj naučil konc koncev tega in upam, da bo Canon tudi kakšen fotoaparat na ta račun uspel prodati, ker res ima odlične produkte in odlične stvari. Jaz sem pač fan že od kar slikam in ne vem, upam, da se bo zgodilo marsikaj danes po noči. Torej, stari mački vas nič ne moti deliti svoje znanje z drugimi. Stara koka, dobra supa.